Zato smo mnogo poimenovanj živali tudi prevzeli prek drugih jezikov, naprimer tigra prek latinščine, grščine in še naprej nemščine, leva iz latinščine. Včasih pa smo jih prevzemali celo zmotno. Besedo slon, naprimer, smo dobili iz besede, ki je prvotno pomenila lev. Zanimivo. Živali namreč nismo poznali in je verjetno zato lahko prihajalo do napačnega takšnih prevzema. Zamenjav.